Kriza, ki se pač pojavlja tako ali drugače v gospodarstvu, počasi tudi nekako se mi zdi zajema tudi nogomet, je prišla tudi v NK Maribor. To je že en poslovno vprašanje, katero bi bolje, da bi odgovoril naš poslovni direktor. Glede predsednika Nogometne zveze Slovenije, danes se bo tudi vedelo, kdo bo nov predsednik. Rudi Zavrl odhaja. Kaj menite konkretno o njegovem odhodu in kaj morda koga podpirate za novega predsednika? Kar se tiče prejšnjega predsednika Zavrla, jaz moram reči, da sem bil v reprezentanci od prve uradne tekme, prve uradne tekme slovenske reprezentance. Sodelovali smo dolgo, nekako imeli smo kot v vsakem nekem razmerju, ki dolgo traja, dosti plusov, dosti minusov. Pač človek se odločil, da več nima energije, odhaja. Zdaj, kar se pa tiče novega predsednika, v bistvu mi nimamo nekih preferenc, zaradi tega, ker bom rekel, je to MNZ Maribor odločil o tem, kaj in kako. Sam osebno mislim pa niti druge ne boste prinesla neke velike spremembe, zaradi tega, ker je praktično že vse načrtovano, so že poti izpeljane, kot so. Mogoče na začetku neko energijo več boste mogoče dala, ampak v kontinuiteti pa ne vidim, da bi lahko neko revolucionarnega nekaj prinesla v slovenski nogomet. Ivan Simič je dejal, to se mi je zdelo tako nekako zanimivo, da v primeru, da bo on izvoljen, bo poskušal ali pa bo vsaj predlagal spremeniti barvo dresov reprezentance. Jaz sem to rekel, da to je edino, kar se ne strinjam, zaradi tega, ker je to identiteta slovenske reprezentance. Zdaj razumem jaz, da mogoče v Sloveniji ali Mariboru nekomu zelena bela barva ni všeč in to mi je všeč, da ni všeč, ampak na klubskem nogometu, reprezentančni nogomet je pa nekaj drugega. Zakaj so takrat dali te barve, da ne gremo v to, ampak to je spremeniš totalno identiteto slovenske reprezentance. To je enako, kot bi gospod Ivan Simič šel na občino in se potem spremenil, bom rekel, Franci Petek ali pa ne vem. Ja. Mislim, da to je za me neodgovorno. Ampak kljub vsemu, nekako po barvah države so tudi izbirale, bom rekel, ostale države te klubske oziroma reprezentančne drese, barve njihove seveda, in roko na srce, Slovenija nima nobene zelene barve, recimo ne v zastavi, ne v grbu. Jaz se to popolnoma strinjam, ampak morate vedeti, da če bi jaz drugače govoril, bi govoril sam proti sebi. To je nemogoče. In zdaj, zakaj so prej to izbrali, ne vem, enostavno ne grem v eno srž tega problema. Ampak ne moremo mi, bom rekel, govoriti drugače, ki smo za tem dresom dosegli svoje najlepše trenutke kariere. Mislim, da je bilo to... Vse to ni sporno, ker gre se v bistvu za prihodnost, ker tudi primerjamo, recimo, košarkaške drese so tudi zeleni, hokejski, pa recimo rokometni, pa tudi modri, ampak dobro. Ja, mi smo pač mlada država, v tistem času, verjetno, ko smo postali država, ni bilo nekega skupnega načrta, skupnega predloga za to in potem vsak po svoje in smo dobili zdaj neko mešanico vsega, kar vam dam popolnoma prav. Zdaj, kako bo to rešilo, ne vem, zato ker vse spoštovanje ostalih športov nogomet ni enak. Bila je samo primerjava dresov. Zlatko, veliko igralcev odhaja, zelo mladih, v tujino. Kako gledate na to? Jaz sem že dejal, da na to gledam zelo pesimistično, zaradi tega, ker predvsem je to krivica staršev, ker starši so nepoučeni, kar se tiče nogometnega profesionalizma in prihajajo kvazi menadžerji in prodajajo zgodbe zelo lepe, zelo, bom rekel, naredite z eno lepo frizuro, z enim lepim gelom in tako dalje, z eno pravljico, ampak realnost je pa posebno drugačna. In kadar pridejo recimo ti mladi fanti v eno šolo Interja, Milana, se to lepo sliši in so starši zelo ponosni, da je otrok v Interu, Milano,
ampak v Interu jaz poznam, da je Ibrahimović, pa je Mourinho, pa je, oni so v šoli Intera, kar je velika razlika. Zdaj pa vprašam, koliko mladih z Interjem mlade šole pa igra za prvo ekipo? Dajmo zadnjih 30 let. Se pravi, da je to ena pot, ki je zelo praktično mission impossible. Se bo zgodilo, da se bo kdaj uspel in bi bili vsi srečni, sam se mi zdi, da je dosti bolje, da se razvijajo doma. Ampak tudi sami vi ste odšli, mislim, da 17 leti čez mejo. No, takrat, bom rekel, če zdaj gledamo, takrat meje nekaj niso bile. Je bilo vseeno malo drugače. Vseeno je bilo drugače. In pa morate se tudi zavedati, da sem jaz šel z profesionalno pogodbo, ne v mladinsko šolo, kar je velika razlika, ja.